Danes bosta ponovno z nami tudi Mojca Brenkuš in njena simpatična psička, boksarka Su. Mojca, živjo. Živjo, pozdravljena. Veliko stvari, o katerih bi se lahko pogovarjala s tabo, ampak danes so rekli, da bomo govorili o socializaciji. Tole je tvoja mlada psička, ti si bila znana vzrediteljica, to se pravi, izkušenj imaš več kot dovolj. Mogoče začneva, kaj sploh socializacija pomeni. Danes je socializacija tema, o kateri se sliši povsod ogromen, so pa različni pogledi na socializacijo psa. Socializacija pomeni navajanje osebka na okolje, v katerem bo živel. Nov trop, ko mladič pride domov, smo nov trop. Mi smo vodja in mi smo ta okolje, v katerem pes živi, kar pomeni, da ga navajamo na hrup v stanovanju, na hrup okoli hiš, na hrup avtomobilov, kamionov, tovornakov. Če živimo v bližini gozdov, na srne, na mačke, na ostale ljudi in pa seveda tudi na ostale pse. Tale tvoja psička Su je zelo živahna. Kako je potekala socializacija, ko je prišla v tvojo hišo? No, jaz sem začela z nemškimi ovčarji, nadaljevala z malinoaji in to je tretja pasma, ki jo preizkušam. Moram reči, da je nekaj posebenega, nekak izziv, ker bi jo rada tudi šolala. Socializacija je pa potekala tako kot z ostalimi psi. Mogoče so določene pasme, kjer je treba dati poudarek bolj na kakšnih stvarih, socializacija pa poteka celo življenje in se prepleta in z vzgojo in šolanjem psa in vodnika. Zelo pomembno je, ko mladiča pripeljamo domov in tudi v tem trenutku je najlažje, ker smo ga odstavili od mame in bratov in sester, da vzpostavimo z mladičem kontakt in dvignemo navezanost na lastnika, na družino, v kateri bo živel in pa seveda, da se ta mladič prilagodi ostalim živalim, ki jih imamo doma, če jih imamo. Najlažje poteka socializacija s pomočjo hrane, nagona igre in zelo pomembno je, da vse to, kar pes potrebuje za izživetje teh svojih naravnih nagonov, kot bom rekla, nagon po prehranjevanju, po plenu, po rangiranju, da to dobi in doma, že v družini in da se tam tudi vzpostavi ta hierarhična lestvica. Torej, veliko naredimo s hrano, s priboljški? Najlažje je s hrano. Včasih so si psi mogli hrano zaslužiti. So jo mogli ujeti, so mogli pomagati pri lovu. Danes pa je navada večina lastnikov, da mu hrano da v posodo in pes tam hrano je. Najlažje pa je že od mladička, da si hrano damo v žepe in skozi ure, ki jih preživimo z mladičem, mi mladiča nahranimo iz žepa, kar pomeni, da saj v začetku posode ne potrebujemo, ampak so posoda naši žepi. Mojca, kaj pa sicer, kaj nameravate Su še narediti, doseči? Su sem dobila z namenom, da greva na kakšno razstavo, da bo živela v družini na mesto nemške ovčarke, ki nam je poginila. Moje velike želje pa so, da bi tudi tej pasmi pripeljala spet nazaj nekaj delovnega psa. Začela sem trenirati po programu IPO. In moj cilj je drugo leto svetovno prvenstvo ATI-box v delu. Ampak redki so boksarčki, ki so pripravljeni delati oziroma skupaj s svojimi lastniki. Se mi zdi, da je boksar pasma, ki ima še vedno toliko naravnih zasnov, kot jih je imela včasih. Kar pomeni, da ni problem ne socializacija, ne nagon plena in na tem temelji današnje šolanje. Vendar se zelo malo lastnikov odloči za ta način šolanja, zato ker gre pa vseeno veliko časa in energije in denarja. No, jaz vama želim, da sta na svetovnem prvenstvu uspešni, da uživata tam in da nas še kdaj spustite v vajno družbo. Hvala, Mojca. Hvala tudi vam. Ja, super bi bilo, če bi kaj naredile. Hvala.